Torej, lep dober večer vsem skupaj. Vas pozdravljam na pogovornem večeru o Janezu Tavlerju. In sicer naslov večera je Janez Tavler, mistik in pričevalec. Moja vloga tukaj je samo uvajalna in povezovalna. Rad bi najprej predstavil moje goste. Najprej Jernej Leva z Univerze v Mariboru. Študira, končuje študij slovenščine in teologije. Je pa zelo domač in že dlje časa se ukvarja z mističnimi besedili in avtori. Med drugim je tudi diplomiral pri Branku Klunu, profesorju na teološki fakulteti, prav o temi mojstra Eckharta, ki je, kot vemo, zelo povezan z Janezom Tavlerjem. In pa na moji levi je Miloslav Gudovič, predstavnik Inštituta za preučevanje krščanskega izročila IPKI. Naj povem še to, da današnji dogodek poteka pod okriljem Kuda Logos, založbe Družina in pa ravno kar omenjenega IPKI-ja, Inštituta za preučevanje krščanskega izročila. Večer je sestavljen iz dveh delov. Najprej bodo uvajalci, no še tole naj povem, ker Alena Širce še ni tukaj, se nam bo pridružil malo pozneje. Gre pa preprosto za to, da bodo trije uvajalci predstavili svoje referate do 15 minut in potem bomo odprli najprej diskusijo med samimi referenti in potem tudi povabili publiko. Pa bi najprej prosil kar Miloslava Gudoviča, da predstavi svoj referat, ki bo govoril o notranjem človeku pri Janezu Tavlerju. Ja, najlepša hvala za predstavitev in za priložnost, da nekaj povem o tem mistiku, ki je zelo zanimiv tudi za današnjo filozofsko recepcijo, bi rekel. Moj referat je torej posvečen tematiki notranjega človeka pri Janezu Tavlerju oziroma neskončni pogreznitvi, kako sem tudi naslovil svoj referat. In naj na začetku povem, da smo vsekakor nekako po naravi nagnjeni k temu, da pojem iskustva poistovetimo s spoznanjem sebe oziroma svojega jaza v svetu, v kraljestvu dejanskosti, in temu utelešenju na to pripisujemo raznolike filozofske pomene. Težko je in celo nerazumno zanikati, da v takšnem pojmovanju iskustva in samorazumevanju človeka tiči kančnik resnice. Privlačnost in relativna prepričljivost transcendentalne filozofije duha to povsem primerno dokazuje. Toda zgodovina misli se ne začne ne z racionalističnim prevratom, ne z njegovim iracionalističnim odsevom v umazanem ogledalu, niti z razlago transcendentalne iskre zavisti, niti z iskanjem skritih zakonitosti v globočinah nezavednega. Preden se je zahodna misel prepustila pustolovščini autonomije, je v svojem merodajnem toku povsem drugače razumela izvor in meje iskustva. Ni pristajala na antropocentrično redukcijo. Renska mistika v tem pogledu ni nobena izjema. Janez Tavler je mislec obrata, radikalnega ponotranjenja in prva točka tega obrata je antropološka razlika. Mistična misel jasno strogo razlikuje med zunanjim in notranjim človekom. Tu ne gre za noben dualizem, temveč za skrbno razločevanje dveh možnosti naše biti. Pojem zunanjega človeka namreč zajema tisto stran človeškega bitja,
ki je izpostavljena svetu, prostovoljno ali neprostovoljno podrejena silam sveta. Notranji človek temu nasprotuje, izvaja radikalno redukcijo redukcije, ne pristaja na zožitev izkustvenega polja. Pot v notranjost po Taulerju ni šibek umik pred resničnimi in domnevnimi izzivi eksistence, temveč podvig, boj z nižjimi vzgibi duše. Askeza je sestavni, nepogrešljivi del tega potovanja in pomeni obojestransko preganjanje, notranje in zunanje usmeritve našega duha. Tauler o tem recimo pravi. Kakšno preganjanje je to? Nič drugega kot to, da bi notranji človek rad prišel do Boga, kjer je njegovo dejansko mesto. In tja kaj preganja in žene tudi zunanjega človeka, vendar zunanji človek ubira drugačno pot in si tam, kjer je njegovo domovanje, domovanje zunanjega človeka, vselej želi nižjih stvari. V takšnem človeku tako nastane razdor. Konec citata. Tauler se sklicuje na znano izpoved apostola Pavla: ne delam namreč dobrega, ki ga hočem, marveč delam zlo, ki ga nočem. Iz tega je jasno, da redukcija torej ni lahek podvig. Razliko med notranjim in zunanjim človekom lepo ponazarja evangeljska prilika v farizeju in cestinarju. V eni izmed pridik Tauler podaja izrazito ekartovsko obarvano razlago te zgodbe in kot izvrsten umetnik alegoreze, mistični pisatelj primerja tempelj, v katerega vstopita dva človeka, dva nasprotna samouvevanja človeka, z najglobljim krajem našega bitja. Tempelj je podoba temela duše, saj lahko le iz tega temela in v njem nastane resnična in iskrena molitev. Asketska pot je nenehno preganjanje farizejstva. Tauler pridiga dominikanskim nunam, a krati nagovarja tudi vsakega sodobnega bravca. Zunanji človek ni le tisti, ki je svoje znanje in delovanje posvetil stvarstvu, ter popolnoma zanemaril asketsko pot, pot umeta ontološke globine, temveč tudi tisti, ki asketska pravila in moralna načela jemlje kot prazen formalizem. Tauler sprejema ekartovsko stališče, da se Bog rojeva v temelju duše. Pogoj za to rojstvo je prebujenje notranjega človeka, povratni tok. V istem kontekstu Tauler izpostavi zanimivo analogijo med vrnitvijo v temelj duše in strelcem, ki poskuša zadeti cilj. Tako kot strelec, mora tudi človek povratnik zapreti zadovoljno farisejsko oko in ostriti pogled cestninarja v sebi. Kakšen pa je ta pogled? Notranji človek stvari motri z notranjim očesom, kar je metafora za žlahtni razum. Razum pa je včasih preveč zaslepljen s svojo lastno naravno svetlobo in postane podoben prevzetnemu farizeju. Vzrok te pogubne škode je, kot pravi Tauler, da je čez človekovo notranje oko potegnjena debela, groba koža, debel kožuh. To je ljubezen in nagnjenost do ustvarjenih biti, do samega sebe ali česa svojega. Taulerjevo mistično besedilo ni namenjeno kritiki razuma kot sposobnosti pojmovanja, ampak le njegovi napačni rabi. Nauki je nekako tak. Razum si zasluži pridevnik plemenit, le potem, ko se odpove posvetnim stvarem in se obrne k zanemarjenemu temelju duše. Tudi vse druge miselne moči izvorno ustrezajo aristokratski antropologiji in bi morale biti usklajene tako, da človek vidi in razume svoj pravi cilj. Zato Tauler včasih govori o volji kot o notranjem očesu. Recimo na enem mestu beremo, prav tako mora biti notranje oko brez vsakršnega hotenja ali nehotenja, če hoče, da ga ne bo nič oviralo in da bo lahko gledalo v blaženost. Konc citata.
biti onstran hotenja in nehotenja, to je očitno figura skrajne samo odpovedi. Pogled na vznoter je negativno voluntarističen. Notranji človek je poklican postati pričevalec o luči. Pričevalec je seveda nekdo, ki je kaj videl in to pozneje zvesto posreduje. Ko z oči sleče grob nabor mnenj, ki ga vežejo za stvarstvo, ko se odreče tirani lastne naravne luči, človek kot aristokrat duha opazi, da je tako cilj kot izvor njegovih iskanj božnja, vse spoznanje presegajoča in prav vse prekašajoča luč. Na takšnem pričevanju mistični posvečeni gradi svoje izkustvo. Taulerjevo bratu notrino je resnično brato brata in danes bi rekli sekularizacije življenjskih smotrov. V skladu z njegovo asketsko-mistično idejo o najvišji praksi se moramo zateči k paradoksu in povedati, predanost zunanjim delom, če jo spremlja pozava pričevanja notranje luči, je pravzaprav znamenje hude lenobe, potrditev, da je človek po besedah blaženega Avguština lenobna zemlja. Spretnost umikanja pred najvišjo poklicanostjo in umetnost pričevanja o neustvarjeni luči sta dve nespravljivi plati našega delanja. Pričevalci o luči so tisti, ki vse svoje darove vrnejo k temelju, iz katerega so bili rojeni in tako sami tečejo nazaj k temu izviru. Pričevalci o neustvarjeni luči so bistveno sproščeni in nesebični. In ker vse svoje darove obnašajo nazaj k Bogu in jih niti izpoželena, niti izkoristi, niti po tem, niti po onem, in niti tako, niti drugače ne zadržijo zase, mora Bog nujno postati njihovo notranje bivališče, pravi Tavler. Notranji človek je torej prebivalec v Bogu in to prebivanje je izkustvo, v katerem vse stvari dobijo nov okus, barvo, vrednost in pomen. Postanejo bogobarvne. Namesto povnanjena, predanost svetu Tavler izpostavlja umik v nadnaravne globine onkraj sebstva. Moč zunanjega človeka se postopoma zlomi in duhovni plemič se korak za korakom prebuja v pričevanje luči skladno s svojo rastjo v notranji marljivosti, kar je posrečeno izbrano ime za asketsko prakso. Očiščeno notranje oko razuma postane spet plemenito, ko se združi z odmaknjenostjo. Abgescheidenheit. To pomeni, da se človek obrne stran in se loči od vsega, kar ni sam Bog, da zluči od svojega razuma, razumnega duha, kot pravi Tavler, pri vseh svojih delih, besedah in mislih preverja, ali ni tu v temelju karkoli, kar ni izključno Bog, ali pa v vseh stvarih, v delovanju in nehanju, ne hrepeni povsem po Bogu. Razum pri Tavlerju ni več pijani gospodar, ampak zbran služabnik, ki spremlja notranjega človeka pri njegovem vračanju k temelju duše. Trezni bodite in budni, tako se glasi na svet preobraženega razuma. Mistična pot ni nezrela opitost s ustvarjenimi biti in stvarmi, temveč enotnost treznosti in budnosti. Budnost brez treznosti je prazna. Treznost, ki ni duhovno budna, je zgolj jalova previdnost. In kaj pomeni biti trezno buden? Biti pri sebi. V nesebičnosti notranjega človeka, to da pot odmaknjenosti in budnosti, treznega sestopanja v temelj, zahteva tudi izstopanje iz sebe, zapustitev sebstva. Tu ni protislovja, saj sta ostati pri sebi in biti zunaj sebe dve plati istega kovanca. Bolj ko se potaplja v svoje globine, v najglobljega človeka, kar je pravzaprav pavlovski skriti človek srca, se duhovno v božnji asket vedno bolj odmika od sebstva, ki je s težkimi verigami privezano na zunanjega človeka za zakon povnanjenja.
V takšni psihološki schemi je sebstvo dejansko antipod, ontično nasprotje temelja duše. Zanimivo je, da Tavler tu posega po presežniku. Izraz najbolj notranji človek ne nakazuje samo topiko pogreznitve ali greznjenja, se pravi, da je zadevna notranjost globlja od vsakršne predstavljive negacije zunanjega življenja, ampak tudi namiguje na to, da subjekt mističnega popotovanja gre skozi različne plasti, preide različne stopnje na poti samozanikanja. V zvezi s tem se je treba spomniti na Tavlerjevo tridelno karakterizacijo človeka. Citiram. Kajti človek je, kot da bi bil oblikovan iz treh ljudi, iz živali v njem, ki živi po svojih čutih duhovnosti najvišjega bogolikega človeka po božji podobi. Obrniti se moramo k temu najvišjemu notranjemu človeku, pravi Tavler. Najgloblji, najbolj notranji človek je tudi najvišji, saj je onkraj vsakega spoznanja. Duhovnost, Geistwesen, je pa način budnega in treznega približevanja ikoničnosti naše biti. Na poti k tej zadnji globini se mistik loči od vsega stvarstva, tudi od samega sebe, ker je njegovo lastno bitje še vedno nekaj svetnega. Za takšen podvig ne zadošča preprosta nenavezanost, distanciranost, temveč radikalna ločitev, odločenost od sveta, separacija, ki izostri notranjo intuicijo, sad odmaknjenosti v vid, da je človek v svoji najgloblji osnovi nič. Notranji človek jasno vidi, kar Janez Tavler jasno pravi. Kaj ti, če kdo misli, da je kaj, ko ni nič, vara sam sebe. Ko se zave lastnega niča, se človek vrne k svojemu izvoru, k svoji neustvarjenosti, ker postane, kot pravi Tavler, luč v luči. Ta krožna opredelitev luč v luči je drugo ime za mistično zedinjenje, unijo mistika. Medtem ko je bil človek pred rojstvom del Božje biti, njegove večne luči, na koncu mistične poti postane Bog po milosti. Tako kot je bil človek pred svojim ustvarjenjem vekomaj Bogu Bogu, se mora zdaj v svoji ustvarjenosti, pravi Tavler, znova popolnoma potopiti v Boga. Potopitev ali pogreznjenje ne meri na smrt, ampak na dokončni prelom z minljivimi stvarmi, na življenje v neskončnem. Zato višje življenje se mora človek predvsem pustiti potopiti globoko v temelj svojega lastnega niča, pravi Tavler, namreč tako, da si od tega Božjega dela nič, čisto nič ne pripisuje sebi, da Bog upušča njegovo in samo hranja svoje, kar pa je njegov nič. Kajti, če bi si človek hotel prilastiti kaj od tega, bi to bil najbolj skrb vzbujajoči padec med vsemi padci. Konec citata. Dolžnost odmaknjenega človeka je, da nikoli ne pozabi na lastne nič in da v sebi nenehno oboja molitveni spomin na to, da je ubogi cestninar. Tavler uči tistega, ki je šel po poti ponotranjenja in opustil spomin in opustil čare posvetnega srca. To, kar prihaja, pravi Tavler, proti tvoji notranjosti, si ali veselje, zanemari in se ne zmeni zanj. Ne sprašuj, kaj je, temveč se potopi v svoj nič, pazi na svojo ničnost in drži se tega in ničesar drugega. Konec citata. Notranji človek je dolžan skrbeti za svojo ničnost, in to je njegova najvišja treznost. Pazi svojo ničnost, se glasi še en nasvet mistagoške etike. Vse človekove moči so nič pred Bogom in zato se mistik v cestninarski svobodi obrača k Bogu. Nanj se mora obrniti človek in se vanj na dejaven, čuteč, motreč način potopiti z vsemi svojimi silami,
kot pravi Tavler, tako da ga bo njegov nič popolnoma prežemal in se bo ta občutek v njem obnavljal, da bo prejel bit v božji biti, ki je edina bit ter življenje in delovanje v vseh stvarih. Iz tega je še bolj očitno, da v Tavlerjevih pridigah o odmaknjenosti od stvari in biti ni niti zrna sovražnosti. Z vrnitvijo k dušnem temelju se pravzaprav na novo utemelji človekov celoten odnos do stvarstva. Vse stvari in razmerja razumemo jasneje, bolj trezno, upoštevajoč njihov izvor in zasnovanost v Bogu. O poti potopitve Tavler pravi še to. Z vsemi svojimi silami prodri tja, daleč nad vse misli, nad svojo zunanjost, ki je tako tuja, tako daleč stran od sebe in sleherne notranje notranjosti, kot kaka žival, ki živi po svojih čutih in nima ne spoznanja, ne zavisti, ne izkustva. Konec citata. Našo pozornost vzbudita dve nenavadni podvojitvi. Potopitev v Boga kot zadnje dejanje vznemirljive drame ločitve od sveta je nemogoča brez opustitve dokončne izročenosti prvinam sveta in se odvija v najglobli, nepredstavljivi notranjosti. Zdi se, da ne bomo preveč tvegali, če v ta razpon možnosti, to je v človekovo razpetost med tautologijama sekularizacije in ponotranjenja, dopišemo še dva umestna člena. Tavlerjeva mistična antropologija namreč dopušča premislek o zunanji notranjosti, v kateri je človeško gemut, z vsem svojim pomenskim zakladom, izenačeno z imanentizmom psihičnih funkcij in o notranji zunanjosti, v kateri so vsa bitja na novo obsijana z neustvarjeno lučjo in v kateri transcendenca, presežnost, tako rekoč od znotraj, prežema vsak kotiček resničnosti. Usporedno s tematizacijo temelja oziroma dna, to je pozitivno določenega temelja, v katerega je notranji človek zasidran in v katerem najde tolažbo in odrešitev, Tavler uporablja tudi negativno simboliko. Pojem temelja bi nas lahko pripeljal do preveč človeškega razumevanja reda življenjske zgodbe, bivanja duše v Bogu in Boga v duši. Zato je ob statičnem simbolu začetka izkustva in bivajočega reda jezikovno in duševno zdravilno dodati tudi nikalno določbo. Varovati svoj temelj, kar je še en na svet Tavlerjeve mistagoške etike, pomeni tudi ne dovoliti, da bi se umisel o temelju ugnezdil preveč končen pomen in mamljiv, a tudi zapeljiv niz asociacij. Dno, na katerega človek vrže sidro svojega obstoja, je torej tudi negacija vsakega možnega dna, brez dno, oziroma brezno, abgrund. To je še ena sled Eckartovskega navdiha v Tavlerjevih pridigah. Vse, kar notranji človek čuti, vidi in pozna, mora korenito in nepriklicno obrniti k stvarniku, povrniti vse zaupano bogatstvo in znova postati Bog v Bogu. Božja bit, v katere valovanju sodelujejo vse sebstvu dostopne stvari, se v jeziku, ki vre iz temelja, imenuje nič. Potopitev notranjega človeka v neskončno, brez danje morje bogstva, Gottheit, je srečanje in zedinjenje dveh brezen, dveh ničev. Naj za konec citiram še eno misel Tavlerja. Ustvarjeni nič tu potone v neustvarjeni nič. Vendar pa je to nekaj, česar ni mogoče ne razumeti, ne ubesediti. Konec citata. Negacije so seveda le slab poskus prevoda tega izrednega srečanja, saj po tej brezdani potonitvi gotovo vznikne neko povsem novo razumevanje in jezikovna artikulacija celotnega izkustva sveta. Najlepša hvala.